Ni težko biti zaljubljen v Maribor, ker ti Maribor je najlepše mesto na svetu. To govorim kot nekdo, ki živi v tem mestu in hkrati kot nekdo, ki je kar nekaj teh mest po svetu že videl. Tako da ponujemo vse, pravzaprav, če boste prišli v naše mesto, prelepe Drave, lahko se po njej tudi peljete. Pripeljala vas bo do hiše stare trte, najstarejše trte na svetu, naše zeleno pohorje, ki ponuja poletni in zimski turizem. In pa ne pozabimo, če imate radi dobro kapljico, potem Maribor in okolica sta kot nalašč za tole. Imamo tudi prvo vinsko fontano na Štajerskem. Tako da jaz vas vabim, da pridete v naše mesto, kajti zdaj je čas za Maribor.